Poleg bršljinske šole si bosta romske prvošolce, teh je s ponavljavci 34, razdelili osnovni šoli Center in Drska, ki sodita v skupni šolski okoliš. In s tem pripomogli na eni strani k manjši koncentraciji Romov, na drugi strani bojo se pa ti novi Romi, ti prvočki, po moji oceni veliko lažje vključili potem v življenje šole in tako tudi v skupnost. Čadonič Špeličeva se zahvaljuje ravnateljicam za sodelovanje. Hkrati jo veseli, da so tudi romski starši uvideli korist tega ukrepa. S tem bo namreč v razredih manj romskih otrok, s čimer bo kakovost pouka večja tako za romske kot neromske otroke, pravi. Romski starši so sprejeli to z razumevanjem, kot sem že prej rekla, sta odgovorna tako na eni strani za Rome, kot na drugi strani za osnovno šolstvo na naši občini, obiskala osebno vse romske družine, jim obrazložila tudi pomen tega projekta. Za zdaj nadaljuje so se vsi seznama tudi vpisali. V osnovni šoli Bršljin bi imeli brez tega ukrepa najmanj 5 oddelkov prvega razreda, zdaj imajo 4. 5 oddelkov prvega razreda se nam ne bi sešlo, ker že tako ali tako imamo v letošnjem letu 31 oddelkov, kar je eden več kot lansko leto. En oddelek 5. razreda imamo več, tako da prostorsko bi pomenilo, da bi morali en oddelek najmanj nekam drugam voziti. V Bršljinu bodo letos vsakem od 4 oddelkov 4 do 5 romskih prvošolčkov. Lani jih je bilo tudi do 7. Na Drski pa bodo sprejeli po 2 od 3 oddelkih. Moram povedati, da smo ravnateljice vseh novomeških šol v vseh razpravah to idejo podpirale, ker se zavedamo, da je problem bolj obvladljiv, če je ta skupina otrok v manjših skupinah, se pravi razpršena med ostale novomeščane. S tem se lažje socializirajo in vključujejo v delo, dodaja. Sicer pa bratci in sestrice ostajajo na isti šoli, torej jih niso delili po več šolah.